Tri ženske, tri generacije, ista navada, blazno nakupovanje in potrošnja. Kako bodo tri ženske držale ogledalo družbi? Ja, vsaka na svoj način. To so tri zelo različne ženske, tudi pravzaprav v treh različnih življenjskih obdobjih, vsaka s svojimi problemi. Barbara, Silva in Suzana, vsaka svojo zgodbo, lastnim problemom in trpko bolečino, ki jo skušajo potlačiti vse na isti način, z vsakodnevno potrošnjo prestižnih kosov oblačil in stvari, ki jih vseljujejo trgovski centri v kapitalističnem svetu. In da je na videz obdana z bliščem, v bistvu je pa vse to umetno, nič od tega ni pristno. Tisto, kar je pristno, sicer kdaj poišče v gledališču, kinu, ampak ona tega v življenju nima. No. In ta bolečina tega lika, te Barbare, je pa velika. Trgovski centri so praktično na vsakem vogalu, obkrožajo pa nas tudi spletne trgovine in televizijska prodaja, ki nam ponujajo cenovno dostopne izdelke z akcijami in razprodajami in tako polnijo našo praznino. Se pravi, če bom, ne vem, poklicala tist nič, devet nič in naročila v 5 minutah, bom trojno srečna, ker bom dobila še 2 metlice zraven sesavca. V igri so tri ženske predstavljene kot velike potrošnice, ljubiteljice bliž, in prestižnih blagovnih znamk, kaj pa, ko ugasnejo odrske luči? Svet in reklame in vse, kar nas obkroža, pravzaprav sil v to, da se ti zdi, da nisi dost vreden ali pa ne pašeš v nek svet, če nisi okičen z Prado, Gucci-jem in ostalimi stvarmi. Meni je sicer osebno to zelo tuje, jaz nisem nikoli svojega življenja na ta način gledala. Torej niste tipični potrošnik, kot recimo lik, ki ga igrate? Ne, daleč od tega. In to moram reči, da je zelo zavestno, da sem se sicer tudi znajdla v tej pasti na začetku, ampak hvala Bogu, sem človek, ki sicer je, ne, sem zelo rada v redu napravljena in tako naprej, ampak zdi se mi grozljivo, da bi dala za par čevljev toliko denarja, kolikor ga recimo nekdo v celem mesecu zasluži in na to ne moram pristajati. Ko sem si najbolj odkrito odgovorila, sem videla, da je tega kar precej, pa ne zaradi tega, da bi želela, ne vem, kupovati neke drage znamke in to absolutno ne, ampak enostavno, ker me ritem mojega življenja pač sili v to in pa tudi to, da si seveda vse naložim v družini, a ne, da sem jaz tista, ki vse nabavlja od mislijo do hrane za mačka in tako rekoč žarnic za hladilnik. Potem sem v teh trgovskih centrih pač veliko, a ne, zaradi tega, ker so odprti dolgo pozno v večer, ker so odprti ob sobotah pozno v večer in celo ob nedeljah in praznikih. Ne. Tri ženske hlepijo po varnosti, sreči, družini, ljubezni. Z blazno potrošnjo nepomembnih stvari si skušajo srečo kupiti, a žal se je ne da. Krinka kapitalistične potrošnje nam torej ponuja le izpraznjeno življenje in navidezno srečo.